Tako je, z nami je Sašo Peče, gospod Peče, razočaran je po današnjem volivnem izidu. Dobro večer vam, dobro večer vsem gledalcem. Moje osebno razočaranje pri tem ni pomembno. Ljudje so se odločili in pravijo tako, da se v popolnosti spoštuje volja vseh ljudi, ki živijo v Sloveniji in ki ali so zadovoljni z obstoječim stanjem ali pa upajo na obstoječe stanje boljše. Kaj je po vaši oceni tisto, kar je Lipi odščipnilo glasove in zaprlo vrata v parlamentu? Ne vem, če bi vedel to, bi v preteklosti popravili. Iskreno pa verjamem v to, da, oziroma želim si, da se bodo v razmere v naši državi izboljšile za vse tiste, ki so bili do sedaj, torej gledano iz naslova družbe, zanemarjeni oziroma so se delali nevidne oziroma jih je politika delala nevidne. Stranka je mlada, kakšna bo njena usoda zdaj v teh prihodnjih 4 letih in tudi vaša nadaljna politična pot? Vsaka usoda, naj si bo politika ali pa politične stranke, vedno, in kar je tudi prav, odvisna od ljudi. Kolikor doživi zaupanje torej volivk in volivcev, potem uspeva, kolikor ga ne doživi, potem za nekaj časa, ne bom rekel zamre, ampak gre na vsak način žal v pozabo. Vam je žal, da ste izstopili iz SNS-a? Ne, jaz verjamem v poštenje in načelnost in verjamem v to, da bi mogel vsak sleherni izmed državljanov zastopati tisto, v kar resnično verjamem. Jaz verjamem v Lipo, očitno pa nas je bilo v Sloveniji premalo za to. Hvala lepa, gospod Peče. Hvala vam. Lepe če naprej.